Že nove konference se mi zdijo super, vedno so različni predavatelji, vsak nekaj novega pove, imajo različne strategije, tako da zelo poučne, tako da zelo priporočam. Zdravo, sem Gašper, udeleženec te konference in se mi zdi zelo primerna za vsakega malega podjetnika, ki bi rad začenil s svojim poslom oziroma oglaševal na spletnih platformah in dejansko prišel v stik z širšo publiko. Pozdravljeni, sem Ajda Sušnik, udeleženka konference o Granto Labufo in Žano Nekrepo. Konferenco se mi je zdela super, zanimiva in poučna. Izvedela pa sem tudi več novih stvari, ker se tudi sama že z nečem tem ukvarjam. Eden največjih strokovnjakov za marketing, prvič v Sloveniji. Hvala vsem za udeležbo.